Te dve let nazaj sem tukaj zmagal, bil je šprint grupe, sem se dobro znajdel, zdaj pa upam, da to leto tudi, da mi bo tako uspel, nekako je proga dokaj enostavna. So seveda možni številni padci, so seveda prve dirke in so pričakovanja vseh klubov zelo velika, tako da bo treba posebno paziti na to in če bo na koncu sreča, se bo treba potegovati oziroma se bomo potegovali za najvišje mesto. Problem je tukaj zadnjih 7 km, ko je balko ne nadol, se pravi, da so velike hitrosti. Tam se naredijo, pač možni so padci in je treba biti čim bolj v spredju in mislim, da tukaj do tega zadnjega krožnega v top 10 pozicij in pol nekako v zadnjem kilometru pridobiče tiste par mest in gremo na zmago. Danes imamo 7 krogov. Po 23 km in najbolj verjeten scenarij je šprint večje grupe. V tem trenutku sta dva kolesarja v begu. Pričakujem pa hitro dirko. Skrbi me sicer malo varnost kolesarjev, ker so zadnja dva kilometra so trije krožišča. 29 ekip na štartu, 167 kolesarjev. Pričakujem pa šprint, na katerem stavimo na Roka Korošca. Ubežnika sta ujeta, še en krog pa pol do konca. Pričakujemo šprint glavnine. Z Rokom smo dogovorjeni, da ima dva pomočnika v zadnjih 3 km. Sicer pa je šprint precej kaotičen, ravno zaradi ozkih cest in krožišč. Pozicijo sem imel dokaj v redu, do zadnjega krožnega, potem sem pa sam izbral tudi levo linijo in sem nekako ostal tam, ko je bilo okrog 10. mesta. Mogoče je bilo to
malo preveč nazaj, ampak jaz sem upal, da kukar je bilo v cilju veter v glavo, da se bo mogoče spred malo stalo, pa lahko s hitrosti dozad prideš, ampak žal se ni in isto je bilo zraven mene, je bil padec, tako da sem mogel iti po levi in pač se je šlo, kukar se je. Vse ekipe so hotele biti spredi v zadnjem krožnjem, ta je tudi odločilen. Mi smo hoteli našega šprinterja Roka pripeljati v čim bolji pozicija. Malo nam manjka še te samozavesti, tako da gremo dalje. Zadovoljni smo ravno zaradi tega, ker je to pač ena izmed dirk, s katero se pripravljamo na večje dirke in na celotno sezono, tako da takrat, ko bo treba, bomo pripravljeni in jaz mislim, da bo to ena lepa dirka, lepa priprava za naprej.